To je v bistvu najbolj popularna kopenska želva v Sloveniji. Vsi jih po moje že skoraj poznate. To je grška kopenska želva, latinsko testudo hermani. Tle gre za samčka, bil je vzrejen v ujetništvu. En tak tipičen primerek, no, kjer ga lahko vidite v bistvu včasih v naravi, kjer poseljujejo dejansko Balkan. Če gledamo zdaj staro v bistvu šele nekje 4-5 let, pa je že presegel v bistvu mero 10 cm. Tako da odrasle želve načeloma zrastejo do nekje 20-25 cm. To je zelo dobro vedeti, no, imeti nekako v mislih, ko si v bistvu mislimo tako žival, ker iz take želvice, bolj ko zraste neka taka velika, je mogoče malo manj atraktivno, ni več tako zabavno. Nekaterim je pa točno tisto všeč, no, da v bistvu pol dajo tako veliko želvo nekam v nek vrt in v bistvu šele takrat začnejo prav živeti z nekimi ljubljenčki, kot so želvice. Zdaj ste omenili, da jih lahko damo v nek vrt. Kako jim pravzaprav moramo urediti bivalno okolje? Jaz se vedno v bistvu probam čim bolj osredotočiti na naravo, neke rastline, ki so pri njih v naravnem okolju, da so isto potem v terariju, v ogradah. Čisto recimo tale želvaček ima v bistvu prednike iz Makedonije. Če pogledate kak dokumentarec, kako tam izgleda rastje, kakšne drevesa rastejo, kje, kakšne skale so, se v bistvu lahko osredotočimo res na tisto, da mu ponazorimo naravno okolje. To je v bistvu zelo pomembno šele potem, čez čas, ker vidimo, da so te želve pol veliko bolj zdrave, veliko bolj aktivne, pa tudi mi imamo na koncu manj dela z njimi, no. Kakšna pa je primerna hrana? One so rastlinojede živali. Veliko ljudi mogoče malo preveč komplicira, ampak v osnovi one jejo travo in travniško rastlinje. Tudi na to je treba biti zelo osredotočen, ker v bistvu trava in travniško rastlinje predstavlja nekje 90% njihove hrane. Če mogoče taka želva v naravi najde kako mrhovino, deževnika, polžaga, bo pojedla, ampak se pravim, zelo pomembno je veliko vlaknin in malo beljakovin, zato ker v bistvu, če je preveč beljakovin, se to zelo hitro pozna na njihovih ledvicah, dobijo okvaro ledvic, kakorkoli, malo jim ziritira prebavo, dobijo malenkost driskice, diareje, pa se nekako poruši to na ravnovesje. No, takrat so tudi bolj dovzetne za neke bolezni, tako da jaz pravim, da pri želvah vse izhaja nekako iz prebave, veliko vlaknin je pa tako osnovno načelo. Hrane načeloma že imajo noter dodane tako kalcij, kot v bistvu tudi kake multivitamine. Definitivno pa ena zadeva, ki bi jo vedno priporočil, to je v bistvu kalcij. Kalcij v prahu, to je tudi kalcijev karbonat. Tukaj je še na primer dodan vitamin D3, ker on je v bistvu, njihov cel oklep je sestavljen iz kalcija. To je v bistvu ena taka velika kost, potem obdana z roževinasto pa s plastjo. In sploh v fazi rasti, ko one tako hitro rastejo, one porabijo veliko kalcija in zato ga je treba nujno dodajati takole v prahu. Pomembno je tudi, da mirujejo čez zimo. Zakaj je to pomembno in kako jim to omogočimo? Ja, točno to. V bistvu je to proces, se imenuje hibernacija. Zdaj vsak ima nek svoj postopek, kako se tega loti. Jaz osebno naredim tako. Manjše želve dam v hladilnik s termostatom, naštimam nekje na 4-5 stopinj, kjer je v bistvu idealna temperatura. Ker če je v bistvu pretoplo, so one aktivne, kurijo maščobe in v bistvu se lahko dobesedno izstradajo med zimo. Nekje oktobra, novembra grejo hibernirati, pa se zbudijo nekje marca meseca, tako da jaz v bistvu pol leta sploh ne vem, da imam kako žival doma. Poleti je pa kar veselo, no, poleti se pa to prebudi, pari, imajo jajčke. Ampak recimo po zimi se z njihov oklep res fajn, jaz temu rečem, hidrira, ker se zakopljajo v podlago, je malenkost vlažno in ko se one zbudijo, ima res tak skoraj ne že mehek oklep, ampak res se vidi, da je tak napojen z vodo. Prav tako, na primer, samičke so zelo v bistvu vezane na to, kako hibernirajo. Reprodukcijski organi so zelo vezani na to hibernacijo. Samčki pa isto. Recimo ta samček je letos malenko skrajši čas hiberniral in se to poznalo predvsem na tem, da on ni bil tako spolno aktiven. V bistvu, ko sem bil majhen, star nekje 7 let, sem dobil svojo prvo želvo kot otrok. Čeprav ponovat še zdaj, kot delamo v trgovini, vedno svetujem, da živali niso neki ljubljenčki za otroke, ampak jaz mislim, da sem jaz pri svojih 7 letih za želvo poskrbel veliko bolj, kot marsikateri odrasel, ki si dan danes omislil želvo, tako da to pravilo pri meni ne velja čist. Mislim, da je to čist neka osebna narava, kako ti skrbi za žival. In se pravim, potem sem pa začel spoznavati različne vrste, različne velikosti, začele so se pariti, imel sem prve jajčke, postal sem rejec, pa se bo vse začelo tako razburljivo dogajati, da v bistvu sem čisto padel v to. Tako da zdaj mi je pa to nek tak izziv ustvariti v bistvu, kakor se da veliko in v bistvu čim lepše mladičke, no.